Posnetek ali katerikoli njegov del ne predstavlja naložbenih priporočil, naložbenega svetovanja ali nagovarjanja k investiranju. Vsebina je izobraževalna, osebe na posnetku pa svojo udeležbo ne priporočajo nobenega specifičnega produkta, storitve ali ponudnika. Varčevanje ni zgolj ohranjanje denarja, ampak tudi ustvarjanje svobode in pa mirnega duha. Ampak kako privarčevati denar? Zdaj, kako načrtovati svoje finance in kako s prihodki ravnati odgovorno, mi bo pojasnil strokovnjak na tem področju. Žiga, pozdravljen. Tilen živijo. Dej povej mi, kaj je tisti prvi korak do uspešnega upravljanja z denarjem? Tukaj boš mogoče mal presenečen, ampak osnova je ustrezno zavarovanje. Kot preventiva, mislim. Predstavljaj si, da delaš, najbrž zlahka, imaš neko plačo in čez noč neka težka bolniška. Ali pa bog ne daj, celo zgubiš čist zmožnost, da delaš zaradi težke bolezni ali pa nezgode. Kako boš varčeval? Kako boš plačal svoje stroške? Sprav, na svet bi bil najprej si nared ustrezno zdravstveno zavarovanje, te bolniški se lahko celo izogneš, v večini primerov. Hkrati pa ustrezno zavarovanje prihodka zaradi bolniške in zaradi bolezni nezgode. Zdaj pravijo, če si v krizi, take it easy. V življenju velikrat pride do nekih nepredvidenih situacij oziroma kriz, kot si rekel. Kako se pripraviti na take trenutke, da si ga lahko tudi takrat vzamemo res na easy? Tukaj bo najbolj pomagala ustrezna varnostna rezerva. Dajmo na hitro pogledati, kaj to sploh je. Najlažje si jo je predstavljati kot en predal doma, v katerega vržeš 6 plač. Naenkrat? Ne se bati, ne naenkrat, ta je res težka. Lahko po 30-40 evrov na mesec počasi se nabere. In ko bo slučajno šel doma hladilnik, sklopka v avtu, tole lahko financiraš. Kaj treba dati za rundo? Ja, no, ta glaven strošek, vzameš iz tega, namesto da na banko letiš po dvignen limit ali pa celo po kredit. Ok, ampak v redu, poskrbeli smo, se pravi, ustrezno zavarovanje, imamo neke varnostne rezerve, imamo dobre prihodke in si nekaj želimo tudi privarčevati. Kje pa začeti? Točno tukaj, ko si na koncu rekel, najprej začnimo. To je ta glavna napaka, ki jo ponavadi naredimo. Pri 30 rečemo, najprej bomo stanovanje naredili, pol hit otroci pridajo, to traja do 50-ga, da bi tlesknil s prsti, si tam, ki bi začel za penzijo, pa časa ni več. Se pravi, začni danes. Določ cilje, ni isto, a varčuješ za hladilnik čez 3 leta, a za otroško štipendijo ali za penzijo. Odpri ustrezne pogodbe in za božjo voljo daj na trajnik, da se ne dotikaš tega, ne daješ za rundo vmes. Pa obstaja kakšna formula za varčevanje? Zdaj, kolikšen del prihodkov nameniti varčevanju ob vseh teh stroških, ki se nam pojavijo na mesec? Jaz bi tukaj še enkrat poudaril, da je ta najboljša formula to, da te cilje določimo. Varčevalne cilje, na vse zadnje tudi cilje zavarovanj, če ne moramo iz svojega kapitala kriti in ustrezno reagiramo. Ker jih bomo imeli, se bomo lažje odpovedali tistmu, kar bi drugače malo bremzo zategnili. Ok, vse lepo pa prav, ampak včasih mi zdi, da ljudje nimamo svojega denarja pod kontrolo, da nam kupni pa sploh ne vemo. Tiska za runde dajemo, ne? Recimo, to sploh pri meni je to. Jaz pa kavice, sam da ne boš mislil, da... Podzavestno dajem za runde. Ampak zdi se mi včasih, da denar je res skupnik sneg na soncu. Kako kontrolirati svoje finance? Obstaja kakšen trik? Obstaja. Najlažje bo, če 2-3 mesece za začetek vodimo, koliko dobimo na račun, koliko gre z računa dol. Za nujne pa ne nujne stvari. In to, kar gre dol z računa, ne bo na dolgi rok nižje od tega, kar pride na račun, pa bo vse v redu. Se strinjaš, da je varčevanje kot ena taka redna telovadba? Najprej gre zelo težko, ampak pol sčasoma pa ugotoviš, da ti prinaša dobro finančno kondicijo. Vsako stvar moramo malo natrenirati. Žiga, najlepša hvala za ta posnetek. Hvala.